Lepo pozdravljeni v današnji trgovalni seji, z vami sem Simon Skubin, danes smo 13.5.2022 in šli bomo skozi tiste dogodke, ki so najbolj zaznamovali pretekli teden in bilo jih je res ogromno, ampak če gremo za začetek na naslov, ali smo dosegli dno, to je verjetno nekaj, kar se vsi sprašujemo. To bomo pregledali kasneje v grafih. Kar se pa tiče novic, mogoče te začetne novice, predvsem v tem tednu so iz ekonomskega stališča prišli podatki o inflaciji, to so bili težko pričakovani. Inflacija je bila sicer predvsem v ZDA nižja kot prejšnji mesec, ampak še zmeraj zelo visoko. In kar se tiče, če vse skupaj povežemo se še z komentarji Feda, ki pravi, da ni več v njegovih rokah, kako bo ta ekonomska situacija odreagirala, plus to, da se Bidenova administracija poskuša kar se da, oziroma poskuša vse, kar se da, da bi nekako zrušila delniške trge, vse to je rezultiralo v tem, da so trgi v tem tednu res konkretno padli, ampak sedaj je vprašanje, ali je sedaj to dno, ali pa nas čaka še nadaljevanje padca in to je nekaj, skozi kar bom šel, predvsem preko grafov in preko vseh teh novic, tako na Twitterju, kot potem tudi na TradingView. Ampak še preden gremo na vse skupaj, še omejitev odgovornosti. Trgovanje se ne predstavlja storitve investicijskega svetovanja, trgovanje z vedenimi finančnimi instrumenti so boje večjo stopnjo tveganja in lahko povzroči izgube. Tako da karkoli slišite o tej trgovalni seji, je samo informacijske narave, ni pa to priporočilo ne za nakup in niti za prodajo. Sedaj pa vsem tem novicam, ki so se dogajali, ta trgovalna seja bo kar dolga, kajti za pregledati je ogromno trgov, ampak če gremo prvo skozi tiste Twitter novice kot prvo, vsi tisti, ki mogoče še niste pogledali tega intervjuja, v torek sem sam naredil intervju z Samo Burjo. Samo Burja je zelo prepoznan geopolitični analitik v Združenih državah Amerike, ki svetuje največjim gospodarskim družbam. Vsaj meni izjemno zanimiv pogovor, je pa zanimivo, da ko smo ga hoteli promotiti na Facebooku, so nam to seveda onemogočili, tako kot se je to zgodilo že s profesorom Mihaličem, ko smo to poskušali narediti v novembru, če se ne motim. Tako da tukaj vsi tisti, ki vas mogoče zanimajo informacije, kar se tiče energetike in mogoče tudi kritika energetske politike, ki trenutno vlada v Evropski uniji, predlagam ogled tega videti. Ampak če gremo sedaj na vse te novice, ki so se zgodile, predvsem takrat naprej od torka, vsi tisti, ki vas zanima, seveda ne moremo mimo kripta, Terra stablecoin oziroma Luna, ki je povezan projekt, je padel na nič, Terra stablecoin je ravno tako močno padel in tukaj je odziv Raul Pala, enega največjih zagovornikov kripta ob vseh teh novicah, tako da sam ne bom šel točno v ta padec, govori se, da je za tem napadom za ta Terra stablecoinom stal Citadel in pa BlackRock, to pravi dve izmed največjih finančnih inštitucij na svetu, ampak kot smo že dosti krat v trgovalnih sejah govorili, ne samo ta Terra stablecoin, celoten kripto ima problem in sicer to je Tether in tudi Tether je včeraj bil pod napadom, tako da definitivno tla se majejo pod celotnim kriptotrgom in zanimivo videti, kaj se bo zgodilo, ampak mogoče bom to trgovalno posejo posvetil raje drugim temam in ne toliko kriptu in naj se s tem ukvarjajo mogoče kakšni drugi kanali, ki bo imeli boljše razlage. Ampak, če gremo sedaj naprej, tisto pa, kar je bilo zanimivo, kar se tiče sektorjev, ki so močni v tem trenutku, predvsem tukaj veliko tweetov, recimo na moji časovnici boste videli, kar se tiče tankerjev, order book na tankerjih je zelo nizek, ravno tako za dry bulk, se pravi za prevoz suhega tovora, se pravi to je shipping, predlagam, da ukolikor vas zanima, da se naročite ta Bremer screen je kar se tiče teh podatkov, ampak če hočete prelisičiti, ne tega plačevati, so v bistvu tudi tukaj določeni uporabniki na Twitterju, ki vam vsakodnevno kažejo te novice oziroma te rejte in kot lahko vidite, rejte so na tem prevozu suhega tovora. Ne glede na to, da nekatere delnice ne delajo tako, rejti so zelo dobri in to je definitivno nek sektor, v katerega smo usmerjeni. Kar se tiče pa drugega, če pogledamo potem še naprej. Treba je omeniti, da se, tako kot sem že prej rekel, na tanker sceni se dogajajo zelo velike
zelo veliki dogodki, recimo Fredriksen, to je eden največjih ladijskih tajkunov, lastnik Euronava in tudi Frontlina se sedaj poteguje za nakup International Seaways-a in to je nekako, vsaj po mojem mnenju, bullish za celoten tanker trg, ampak vsaj v tem trenutku se recimo predvsem na teh VLCC-jih, se pravi največjih tankerjih, to še ne izkazuje, je pa recimo na produktnih tankerjih zgodba popolnoma drugačna, ampak mogoče o temu še malo v nadaljevanju, kar je še recimo pomembno in kaj bom tudi govoril, ali je growth sektor doživel svoj bottom, ko začne Jim Cramer, eden najbolj zasmehovanih ljudi v zadnjih mesecih, glede tega, da je imel toliko kolov na robe, ko nekdo, kot je Cramer, začne zasmehovati Katie Wood, se pravi še en osebek, ki je ravno tako, ki mu ravno tako ne gre ravno najboljše v zadnjem času, ampak ali je to bottom in to je nekaj, kar se sprašujemo tudi znotraj Opt-in Traderja, kajti padci so bili res, res veliki, tako na ARK-u, kot recimo na nekaterih delnicah in mogoče tukaj sedaj ravno prišel čas, da bi se mogoče lahko ustvaril kakšen kontratrend. Ampak, kot rečeno, mogoče bomo zato morali še počakati, oziroma več o temu v nadaljevanju. Kar se tiče Tetra, lahko vidimo tukaj, da je dejansko prišlo do paca, se pravi, ta pek je padel. In pa mogoče ena zanimiva razlaga. Veliko ljudi se je spraševalo, zakaj je VIX, se pravi indeks volatilnosti, niže, kot bi pričakovali pri takih pacih, ko si se dogajali, recimo, če primerjamo to z letom 2020. In tukaj je bila prva razlaga, ki mi je nekako pila vodo, in sicer, da naj bi v letu 2020 veliko ljudi varovalo svoje pozicije, se pravi hedžalo, sedaj pa očitno prihaja do tega, se pravi hedžalo z opcijami, VIX je namreč vezan na nakup put opcij na S&P indeksu in zanimivo je, da trenutno izgleda kot, da ljudje bolj prodajajo, kot pa da hedžajo svoje pozicije in zaradi tega je tudi VIX recimo nižje. To je recimo ena izmed razlag, meni pije vodo, je po vprašanju seveda, če je to seveda pravilno. Ampak, če gremo sedaj naprej, mogoče tukaj še, kar se tiče, prej sem govoril o tega produkt tankerja, se pravi, Torm je poročil rezultate izjemne, to seveda tudi na podjetja, ki so v našem portfelju, kot je recimo Scorpio Tanker, se pravi STNG, vpliva dobro, sicer v preteklih dnevih, v zadnjih dveh dnevih se to ni izkazalo tako, ker recimo tudi tankeri so doživeli popravke, ampak long term, oziroma srednjo ročno za naprej, pa izgleda vse skupaj zelo dobro. In mogoče še enkrat Cramer, kar se tiče nafte, OPEC, se pravi združenje naftnih proizvajalcev, je ponovno načrpalo manj, kot se je zavezalo. To sicer nekateri drugi analitiki ne izkazujejo, kot da je kar takoj bullish za nafto, ampak samo po sebi kaže, recimo, da OPEC ne dosega teh kvot, je pa produkcija month over month šla navzgor. Tako da to je nekaj, kar je velja imeti v ozadju razmišljena in pa mogoče nekaj, kar se poslušalci trgovalnih sej, dosti krat smo že govorili o uranu in se pravi predvsem v uranjem protrastu in tukaj se sprašuje, zakaj te delnice in pa predvsem uranjem protrast pada, kljub temu, da so recimo fundamentalno odzadi zgleda vse skupaj v redu, ampak treba je povedati, da vsem s to popularizacijo uran trga so prišli noter tudi različni vlagatelji, ti vlagatelji, ki niso usmerjeni toliko dolgoročno in v bistvu tukaj je dobra razlaga v temu, da je najverjetne dosti povezano te visoki paci tudi s tem, da je šlo močno navzgor in da so mogoče prišli noter investitori, ki se niso niti toliko posvetili vsemu skupaj, tako da bomo videli, kako gre v nadaljevanju, vse samo stajem bullish uran, dokler se recimo fundamentalna slika ne obrne in vse sam menim, da se prav v kratkem ne bo obrnila. In če gremo še naprej, drillshipi, kljub temu, da nekatera podjetja, ki jih imam tudi sam v portfelju, so kar konkretno padla, ampak fundamentalna slika vsaj za moje pojme še zmeri ostaja zelo dobra, je pa vprašanje seveda tajminga in pa za konec še Puru Saksena, to je sicer nekaj, kar to je sicer oseba, ki jo ponavadi citira Nikola, ampak zdi se mi, da glede na to, koliko beriš, je vse skupaj bilo na Twitteru in splošen sentiment na teh growth stokih, mogoče smo pa prišli do točke, ko bi se znal zgoditi obrat. Tako da to je mogoče kratek pregled, kar se tiče Twitter
Twitter profila in Twitter prispevkov, sedaj pa gremo skozi to, skozi vse tiste, kar sem želel govoriti o na delniških trgih. In sicer kot prvo lahko vidimo tukaj S&P, ki je tukaj doživel velike popravke, in videli bomo, če smo sedaj končno prišli do obrata. Vkolikor nismo, je tukaj kar velika luknja navzdol, tja proti recimo 3570, 3580, tako da zanimivo videti, ali se bo tukaj zgodil sedaj obrat ali pa gremo naprej navzdol, kajti sentiment je še zmeraj zelo slab. In če se sprašujete glede te rumene črte, to je še mogoče bolj samo za sebe, ampak lahko vidimo to, da je to nekako bila odpora vse tja nekje ko 2.12 in bomo videli, ali bo sedaj mogoče ta črta, ki sam sicer ne polagam ravno velikega pomena vsemu skupaj, pa videli bomo, ali je okrog teh nivojev 4.000 dejansko mogoče čas za kakšen popravek navzgor. Podobno bo zanimivo videti tudi na Nasdaqu. Nasdaq tukaj ravno tako ne izgleda najboljše, tukaj morebitni padci naprej navzdol, na naslednje podpore so kar veliki, tako na Nasdaqu, ki je tukaj recimo skoraj 10%, kot tudi na S&P-ju, ki če ga gledamo od tukaj, ravno tako skoraj 10%, tako da tukaj so kar velike luknje. Je pa zanimivo videti, da je kljub včerajšnjemu dogajanju, da je recimo Russell, se pravi to skupek manjših ameriških delnic, včeraj po odprtju bil zelen, tako da to nekako daje neko upanje, vsaj mogoče za nek kratkotrajni odboj za naprej, ki ga vsaj sam pričakujem. Bo pa seveda vse skupaj potrebno preveriti, kajti danes je zlovešči petek 13. in videli bomo, ali je to srečen ali nesrečen dan za delniške trge, nekako danes na zaprtju. Ravno tako pomembno tudi, kaj se dogaja na DAX-u. DAX lahko vidimo tukaj velik padec, ampak včeraj že zeleno, danes še naprej navzgor, tako da mogoče smo prišli do nekega srednjeročnega dna. Bomo videli pa potem, kaj se bo vse skupaj seveda dogajalo proti koncu meseca na Fedu in pa seveda s vsemi temi podatki z inflacijo in pa seveda tudi konec koncev z najpomembnejšim, vsaj zame najpomembnejšim indikatorjem, kaj se bo dogajalo s ceno nafte. Če bi cena nafte seveda sedaj šla močno navzgor, bi to bilo zelo problematično tako za Fed, kot tudi za tiste podatke, ki se bodo potem poročali v juniju. Tako da, če sedaj pogremo še naprej, kot rečeno, VIX niže, kot bi se pričakovalo ob takih padcih, oziroma vsaj glede na to, kje je bil VIX takrat 2.20 in kje je danes, tudi meni je bilo recimo presenetljivo, ampak kot rečeno, mogoče gre za neko kontrolirano razprodajo, ki bi znala pomeniti, da se bo sedaj zgodila sektorska rotacija. Kam pa bi se lahko zgodila sektorska rotacija? Zaenkrat se dogaja predvsem v tri sektorje, in če tukaj pogledamo kar preko ETF-ov, je to consumer staples. Se pravi, če vas zanima, kaj so consumer staples oziroma katera podjetja, to gre recimo za Procter & Gamble, Coca-Cola, Pepsi, recimo Costco in pa Philip Morris, Altria, to gre recimo za tobačna podjetja ali pa Walmart. Se pravi, to je nekam, kamor se je trenutno preselil denar. Drugi sektor, recimo, če gremo preselil denar, primerjalno delajo ti sektorji boljše od vsega drugega. Healthcare, recimo drugi, če vas zanima, kakšne podjetja so tukaj noter, gre za ta. In pa seveda tretji sektor, ki je ravno tako še zmeraj zelo močen oziroma najmočnejši, je energija. In tudi energijo je nekaj, kar bomo potem v nadaljevanju pogledali, predvsem kar se tiče nafte in zanimivih naftnih podjetij. Ampak če gremo sedaj nazaj in po vrsti naprej, najpomembnejša zadeva trenutno v celotnem makrookolju je ta preboj dolarja. Sam sem v prejšnjih trgovalnih sejah špekuliral, da je tukaj nekako pri 103 prišel čas za obrat, ampak to se ni zgodilo. In tukaj je močno kritizirani Brent Johnson in njegova dollar milkshake theory, se pravi teorija, da ne bi dolar sicer res dolgoročno močno padel nasproti valutam, ampak da nas čaka ta supernova. In to se sedaj dogaja in ukolikor bo Fed še naprej ohranil tako retoriko, bi znalo to biti kar problematično in zelo težavno bodo predvsem recimo surovinski trgi odleteli, ukolikor bo dolar še naprej močen. Je bilo pa zanimivo videti v preteklih dnevih, da glede na to, kako so obveznice šle navzgor, se pravi predvsem tista pričakovana donosnost, da se je zgodilo, ko je
delniški trg začel resno popuščati v tem tednu, da so začele tudi donosnosti obveznic padati, in nekdo je komentiral, da je v bistvu končno bond market dobil svoj bit, se pravi, da se je končno začelo vračati zaupanje tudi v bond market, ki naj bi varoval pred potencialnimi padci. Tako da mogoče se trg sedaj vrača v normalno stanje in tudi ta pričakovanja dodatnih dvigov Feda bi tukaj znala biti zamejena. No. Tako da, kar se tiče, mogoče že preden gremo na posamezne delnice, še na valutne trge, dosti smo govorili o tem gibanju japonskega jena, ta se je zaenkrat stabiliziral, ne glede na to, da japonska centralna banka tukaj ne omiluje svojih stališč, oni še zmeri delajo kvantitativno sproščanje, ampak kljub temu se sedaj se skupaj malo stabiliziralo. Pomenljivo pa je predvsem za trg surovin, k čemur se bom preusmeril kasneje, to, da je avstralski dolar začel močno popuščati, in ukolikor se je tukaj sedaj sicer zgodil ta obrat, bi to bilo dobro za surovinske trge, ampak v drugem primeru pa nas čakajo še težave, predvsem zaradi tega, ker je Avstralija je velika izvoznica surovin, ukolikor njihova valuta pada, je to zelo negativno oziroma kaže negativno sliko na celoten surovinski sektor. Tukaj, če gremo sedaj naprej na tiste največje delnice za spremembo, kot lahko vidimo, zakaj je začel indeks popuščati, zaradi tega, ker tudi največji paradnik on Apple začel popuščati, kot lahko vidimo, ta svečka ni ravno najboljša, tako da definitivno velja biti pozoren, in pa seveda tudi druge delnice, kot so recimo Amazon, ki je tukaj padel iz klifa, ampak je sedaj recimo, če tukaj pogledamo, že nekako na teh nivojih iz leta 2018, in pa tretja delnica, ki je prav tako vplivala na pade, se seveda Tesla. Tesla, pre kateri se špekulira, da je bojo napadli tudi zaradi tega, ker je Elon Musk del svoje kupnine varoval z delnicami Tesla, in ukolikor mislim, da če pade Tesla pod 500, bi znalo to predstavljati težave z Elon Muska, ampak kot rečeno, vsaj sam pričakujem, da bi tukaj znal priti do morebitnega odboja, potem bomo pa videli naprej. Ampak zakaj bi se znal zgoditi odboj, predvsem zaradi tega, ker so recimo neke growth delnice izjemno preprodane. Če pogledam tukaj celo ARK, sam nimam nobene afinitete do ARK, ampak tukaj so res bili padci ogromni, tudi sentiment je trenutno zelo uperjen proti growthu, in ko gledamo recimo neko dogajanje na Upstartu, ki je padel po rezultatih za 57%, in tukaj se vsaj sam sprašujem, kdo je tukaj sploh še ostal za prodajati, tako da vsaj sami pričakujem, recimo bi tukaj znalo priti do odboja. V sredo smo že šli na zaprtju, mislim, da noter v Upstart, ki nas je potem sicer včeraj vse skupaj nas je potem vrglo ven, ampak kolikor bi tukaj prišlo do kakšnega preboja nad 36,5, bomo najverjetneje ponovno vstopili, vsaj zelo majhno pozicijo, ampak kakšen counter rally bi se znal zgoditi, in te counter rally po takih padcih, ko so, znajo biti kar agresivni, in tukaj se lahko na hitro mogoče zasluži kakšen procent, dva ali kaj več na portfelj. Ampak kot rečeno, treba iti v neka taka pozicija zelo regulirana, ali stop lossom ali pa z neko manjšo pozicijo, ki ste jo pripravljeni tvegati. Tako da to je, kar se tiče growtha in kar se tiče teh večjih delnic. Gremo sedaj na surovine in na tiste podjetja, ki jih ponovadi v svojih trgovalnih sejah omenjam oziroma grem skozi. Nafta, kot lahko vidimo, kljub vsem tem dvigom produkcije in tem sproščanju rezerv, kateri se je zavezale predvsem Združene države Amerike, lahko vidimo, da nafta še zmeraj nad 100, in to je po svoje bullish za naftne proizvajalce, ampak dolgoročno ni dobro za gospodarsko sliko, predvsem zaradi tega, ker bo Fed pri takih cenah moral zatiskati, in kot smo lahko videli recimo neke določene podatke o potrošnji, ta potrošnja se že slabša in veliko ljudi se sprašuje, ali nas vse skupaj pelje v recesijo, tako da vsaj sam upam, da tukaj nafta ne bo šla previsoko, da ostanemo v teh nivojih, ampak še bolj idealno, če bi padli tam nekje proti 90, ampak vsaj trenutno nekih fundamentalnih vzrokov za ta padec ni. Sankcije se še zmeraj dogovarja, se pravi, Rusija ima zelo omejeno izvozno sposobnost, tako da tukaj zna biti še težave, predvsem zaradi tega, ker OPEC v tem trenutku ni dvignil
toliko produkcije, kot se je od njega pričakovalo. Ampak ne glede na to, kje bodo te cene ostale, zanimivo je predvsem en proizvajalec, ki ga sami gledamo po tistih avanturah, ki smo jih delali po kanadskih zelo majhnih proizvajalcih, se sedaj vračamo mogoče malo večjim podjetjem. Mac Energy je tukaj vse meni zanimiv, edino nehedženo podjetje vse, ki sem ga jaz, naše in tukaj lahko vidimo te lepi popravki na 50-dnevno poprečje, tako da vse tukaj, vse sami bomo tukaj razmišljali mogoče o nekih delnih majhnih vstopih in se potem prilagajali glede na ceno. Koliko bi šlo do kakšnih močnejših popravkov na vzdolj, bomo seveda to, te pozicije zapuščali, ampak treba je povedati, da Mac ima break-even, se pravi, ki je rata profitabilen, je nekje pri ceni 45 do 50 ameriških dolarjev, cena je pa trenutno čez 100, tako da tukaj profiti so res zelo veliki in tudi, recimo, ko si šel brati earnings call tega podjetja, vse skupaj izgleda zelo dobro. Tako da to je en sektor, prav tako zanimivo, oziroma nekaj, kar smo sicer že šli noter, ampak potem včeraj na tistih padcih morali iti nazaj ven. Koper, se pravi Baker, kot lahko vidimo, Baker tukaj pada, kar ne kaže najboljše na zdravje svetovne ekonomije, ampak treba vedeti, da Kitajska ima zero COVID policy, tako da tukaj bi se znala zelo hitro obrniti. In podjetje, katerega smo spremljali, je bil tukaj FCX. FCX je padel po TNV 35, zato smo ga morali zapustiti in ob morebitnih dodatnih popravkih ga bomo prav gotovo še spremljali. Ampak recimo ravno tako sem šel gledati ta call od FCX-a in tudi sami omenjajo, da se ta demand, se pravi povpraševanje, ni več toliko odvisno samo od Kitajske, ampak prihaja tudi od druge. Ukolikor bi se Kitajska sedaj še ponovno odprla, bi znalo biti to zelo, zelo pozitivno za Baker in tudi neke cene Baker se bi znala tukaj obrniti na vzgor. Ampak trenutno je treba price is king, se pravi, spremljati je treba ceno in leta trenutno govori, da gremo nekako v nazadovanje, kar se tiče gospodarske aktivnosti. Je pa zanimivo pogledati tukaj še druga podjetja, ki so ravno tako surovinski velikani, BHP in pa Rio, ki ravno tako recimo tehnično prihaja s to neko območje, ki ga bomo vse sami kupovali oziroma dokupovali na katerih portfeljih, tako BHP kot tudi Rio. Rio je tukaj sedaj že na neki umestni točki, ampak saj sam bi iskal tukaj morebitne popravke proti 60 in pa ukolikor bi BHP tukaj prišel enako nekako do nivoja 60, bomo saj sami to izkoriščali za nakupje, kajti saj moje mnenje je tako, da je recimo surovinski cikel se je začel, bo imel te boom bust oziroma manjše periode, ko bo se skupaj padalo, ampak v osnovi je preprosto investicijski cikel je zaspal in ta podjetja bi se po mojem mnenju, ukolikor ne gremo v neko res hudo recesijo oziroma v kakšno gospodarsko nazadovanje, bi ta podjetja morali delati vsaj solidno, če ne že zelo dobro. Mogoče še en sektor, ki je bil v zadnjih dnevih zbit, zlato, ki se je držalo zelo dobro do tega tedna, sedaj tudi zlato seveda pod napadom, ampak recimo nekatera podjetja znotraj tega sektorja, kot recimo Agnico, ki ga imamo v portfelju, so padla vsaj po mojem mnenju nadpoprečno in sedaj se sam čakam recimo, kdaj se bo pojavila priložnost, da bi mora biti dokupili. Zaenkrat se skupaj še ni zgodilo, ampak recimo podjetje, ko so Agnico ali pa Fortuna Silvermines, ki je tukaj po naših nakupih močno padla, na srečo smo imeli ne tako zelo veliko pozicijo, ampak vsaj sam gledam recimo neke delnice, kot so Fortuna na call opcijo, tukaj vsaj sam gledam, kot da je rizik navzdol ni tako velik, kot je recimo potem potencijal, ki ga imamo že samo, če skočimo do nekih nivojev, ki smo jim bili priča lansko leto v juliju. Tako da to je nekaj, kar spremljamo, še posebej pa če gledamo, če se še dotaknem za sekundo, še Fortuna. Fortuna je imela v tem tednu je poročala rezultate, ki sploh niso bili tako slabi, tako da glede na trenutno poslovanje izgleda sta vsaj meni tako IM info samo nekaj, na kar sem pozoran in bi si želel v nadaljevanju dokupiti. Mogoče zadaj za konec, če tisti sektori, ki so pa izgledajo zelo, zelo bullishno, kot rečeno shipping, DHT,
ki je poročal rezultate in imel pozitiven free cash flow, ne glede na to, da je trenutno stanje na tanker marketu zelo slabo, ampak če gledamo recimo njihov prvi kvartal oziroma na njihovem kolu, se pravi, ko so imeli poročali svoje rezultate, je vodstvo povedalo, da so v drugem kvartalu, se pravi, da do aprila naprej začeli podpisovati pogodbe, ki so v povprečju nekje $24,000, njihovi stroški so pa nekje okrog $15,000, tako da ukolikor bi se ta trend začel nadaljevati oziroma bi se nadaljeval naprej na vzgor, bi to znalo biti za DHT zelo dobro in predvsem, če se gleda povezava, veliko se govori o tem, da so te produktni tankeri, kot je recimo podjetje Scorpio, že na zelo močno boljših profitnih maržah, ampak ta lagging efekt bi se znal zgoditi tudi na VLCC trgu, kajti z blokado Rusije se more nafta voziti po veliko daljših poteh, recimo v Azijo, ravno tako bo verjetno več izvoza iz Združenih držav Amerike v Evropo in to bi preprosto moralo biti dobro tudi za takšno podjetje, kot so DHT, ki imajo zelo dobro bilanco, vrednotena so trenutno dokaj v redu in preprosto ta prevoz nafte se bo moral zgoditi, kajti inventari so vedno bolj prazni, tako da to je definitivno ena zanimiva zgodba v shippingu. Druga zadeva v shippingu so ta prevoz suhega tovora in recimo Genco Shipping, ravno tako podjetje, ki dela trenutno zelo dobre rezultate, zelo dobra bilanca, tako da vsaj sami smo recimo v teh pozicijah, ukolikor bi seveda prišlo do kakšnih večjih popravkov, bomo morali o temu razmisliti. Je pa tako, da to je recimo en sektor, ukolikor bi se sedaj seveda Kitajska odprla, potem bi morali tako tanker market kot prevoz suhega tovora, se pravi dry bulk, delati zelo, zelo dobro in pa seveda še tretje podjetje, ki ga imamo ravno tako na radarju oziroma delno v svojih portfeljih, je ZIM. ZIM, ki se ukvarja s kontejnerskim prevozom in ravno tako, če gledamo trenutne podatke na Kitajskem, so res grozni, ampak kolikor bi se to sprostilo, bi to moralo biti tudi za ZIM zelo dobro. Podjetje, ki v bistvu sredo poroča svoje rezultate in velika so pričakovanja o temu, da so rezultati bili zelo dobri in da bi to znalo pomeniti zelo visoko dividendo. Tako da definitivno nekaj, kar imamo na radarju. Za konec pa mogoče še nazaj energija. Premog, kar se tiče premoga, vsaj sam najbolj spremljam v tem trenutku, Peabody, se pravi BTU, ki je po tistem fijasku s svojimi rezultati, ko se je preveč zahedžal, sedaj res na nekih nivojih, ki izgledajo vse meni osebno zanimivo. V tem našem modelskem portfelju smo sicer včeraj morali zapustiti, zaradi tega, ker je šlo do 10 minut pred zaprtim, je bila delnica še po 20 in to je nek stop loss, ki ga vsaj sami se ga nekako držimo, ampak ukolikor pride tukaj do kakšnega obrata, bomo seveda, je to definitivno delnica, katero jo spremljamo in nam bo zanimiva, kajti fundamentalna slika na premogu je seveda zelo dobra. Kot rečeno pa dogaja se razprodaja tudi na uran trgu in tukaj je to, kar sem povedal mogoče v začetku trgovalne seje, da so tukaj drugačni, je prišli noter v uran trg drugačni investitori, kot so bili v preteklosti in tukaj seveda takšni skoki seveda hitro sledijo potem takšni popravki, ampak ukolikor se sentiment na generalnih delniških trgih spremeni, bi tudi te zadeve morali začeti deliti dobro, predvsem zaradi tega, ker je fundamentalna slika na uranu vsaj trenutno zelo pozitivno naravnana za to, da bi se cene znale dvigniti v nadaljevanju. Tako da to je, kar se tiče tega in mogoče za konec še zanimivo na offshore drillingu, kar smo govorili, oziroma kar sem govoril. Imeli smo pozicijo v Rigu, ki smo sedaj morali, tudi Transoceanu, ki smo jo morali zapustiti zaradi tega, ker je padel pod 3,50. Je pa zanimivo, da se recimo delnica kot so Noble Corporation drži, ne glede na včerajšnje padce, zelo, zelo dobro in ta svečka zadnja je vsaj meni zelo bullish, tako da videli mi bo, kaj se bo dogajalo to nadaljevanju. In pa, zdaj pa res za konec še dve zadevi, kot prvo Kitajska. Veliko ljudi špekulira, da bi znala biti ravno kitajski trg tisti, ki bo delal dobro v nadaljevanju. Tukaj lahko vidimo, da kitajski trg kljub vsem COVID težavam in vsem težavam, ki jih ima svetovno gospodarstvo, plus dvig dolarja, tukaj ni naredil
novega dna, dobro, to dno je bilo res nizko postavljeno, ampak niti novega dna, recimo iz konca aprila, tako da to bi znalo biti zanimivo, ukolikor ta dna ne bi bila prebita, je to mogoče tudi indikativno, tako za kitajski trg, kot tudi recimo za ta shipping, o katerem sem prej govoril. In še ena delnica, ki je ravno tako zanimiva in smo jo postavili v svoj portfelj, potem nas je na določenih portfeljih sicer vrglo ven, ampak Bayer je poročal zelo dobre rezultate, potem pa en dan po poročanju rezultatov se je zgodila ta svečka, tako to je bilo 11. maja v sredo, ko je Bidenova administracija naročila sodišču, da naj ne upošteva pritožb Bayerja, in to je seveda povzročilo, da je delnica padla, ampak ta novica, ki vsaj zaenkrat nima nekih večjih vplivov, oziroma nima nikakršnih vplivov na poslovanje Bayerja, ravno tako je vprašanje, kako bo sodišče razsodilo. Ta novica je bila v bistvu mogoče kot nekakšen buy the dip za tiste, ki so bullish na to delnico, in danes se lahko vidi, kaj ti rezultati so bili res dobri, predvsem ta agrikulturni sektor dela v Bayerju zelo dobro, in to je definitivno mogoče še mogoče edina delnica, ki je vsaj meni v tem trenutku na nemškem trgu zanimiva. Tako da to je to, kar se tiče pregleda trga. Jaz želim vsem, predvsem čim bolj uspešno trgovanje in prijeten zaključek tedna.